Jana je rekla, da bi počasi mogoče rabila kakšnega asistenta za tehniko. Jaz razmišljam, da mogoče ne samo za tehniko. Ful ste mi pisali, jaz pa imam kar slabo vest, malo ga vas vidim tu vse gor, pa vem, komu vse nisem uspela odpisati. Ampak to, da vam povem, da vse preberem in ful je fajn, ful je lepo brati vse vaše maile in vaše izkušnje in ja, pač eni ste preizkušali tudi recepte, veliko vas je v bistvu preizkusilo to musako, nisem uspela na žalost vsem odgovoriti, ampak ja, grem po vrsti in potem pride še nekaj zraven in potem je še malo večji kupček tega, časih pa kaj dobim tudi po pošti, ne? In ta teden sem dobila od našega najmlajšega kuharja risbico. Henrik me je narisal. Imamo, Henrik je gledal z nami pol leta, je bil z nami, da tukaj mislim, da zdaj ne gleda. Nazadnje, ko smo se srečali, ni imel časa, da bi se pogovarjal z mano in mi je postavil eno risbico. Hvala, Henrik, ne vem, če je zraven. Nisem mu uspela odgovoriti. Ba je, da sem jaz. Vse sem si malo podobna, ne? Henrik je naš najmlajši kuhar tukaj. Aha, Tabita je tudi ravno pri večerji. Joj, nekaj se mi je zasolzilo. Ja, danes bomo delali brezgrešni paprikaš. V bistvu smo v tečaju, smo kar nekaj teh jedi. Vidim, da na Facebooku ful šteka. Aj. Dobro, bomo videli, kako bo, če bo zdržalo. V bistvu smo v poletnem tečaju, ki smo ga imeli, smo tudi kar nekaj teh prekmurskih jedi naredile. Na Facebooku sem vas tudi vprašala, katere so tiste prekmurske jedi, ki jih poznate, pa v glavnem, ja, ene ste, jih kar poznate, je pa kar nekaj tudi takih, mi smo v bistvu poleti bolj delali take vegetarijanske pa veganske, ki niso tako znane, mogoče niti niso zaradi tega tako zanimive, ampak so pač tipične, ne? No, zdaj sem pa naredila, ja, poleti smo delali tudi gobov paprikaš, ne? Zdaj pa, ko sem kuhala, januarja vsak dan nek nov recept, sem izumila nekako ta paprikaš, ki je bil tak ful podoben temu, kaj moja mama dela. Mi kot otroci smo oboževali piščanči paprikaš. Kako se že dela piščanči paprikaš? Neke pal tak dolgočasne sestavine so. Vem pa, da gre notri kisla smetana, veliko kisle smetane in rdeča paprika. To je tak zelo, zelo tipično. Ne vem, jasno je tudi iz naših koncev, njo poznam, ne vem, če je še kdo drug. Ampak sploh vidim, da se tudi po krajih pa po vaseh te jedi malo razlikujejo. Med sabo malo drugače delajo stvari. Tu v Lendavi, v našem tem nekem okolišu, je malo večji vpliv mađarske kuhinje. In v glavnem mi, kar tipično, kar je babica kuhala, kar je mama tipično kuhala, to je bilo vse obvezno. Kisla smetana, rdeča paprika. Večina jedi je takšnih. No, jaz sem pogruntala, kako se naredi ta paprikaš z smetano, da je pač brez smetane, pa da je brez piščanca. In vam bom to danes pokazala, še moram koga noc spustiti, ne? Ok, ja, nek to je še tukaj. Ja, še moram tudi priključiti se. Dobro, zdaj pa kdor je notri, kdor ne bo pa malo počakal. Kdor ne bo pa malo počakal. O, Mojca je tudi tukaj, še ena Mojca. Ja, ne moram skozi klikati, moramo iti kuhat. Pravite, vidite, da je cool na Facebooku. Slišite v redu, vidite v redu. Se pravi, jaz mislim, da se pravi piščanči paprikaš, jaz sem to ful let, 20 let nazaj mogoče v srednji šoli, kdaj skuhala pravega. In po mojem to gre tako, da se čebula prepraži,
Jaz bom danes imela tudi eno tako srednjo veliko čebulo bom vzela. Tu se zdaj, jaz sem jo zelo očistila. Ni se treba neki pul truditi lepo narezati, ker bomo itak vse zmiksali. Lahko je tudi v večjih kosih. Jaz bom dala malo olivnega olja v tu posodo. Ko sem isto oblečena, se sem pomislila na to. Ampak jaz sem tak, jaz živim v trenirki. In ne maram, mislim, nismo vsi za vse, ne. Tukaj že sekljam korenček. Korenček je naslednja stvar, ki bomo malo bom to čebulo, toliko, da bo steklenina na olju, ne. To se vam da reči, ne, da nismo vsi za vse. Jaz sem niti, ko sva, že na začetku, ko sva bladko malo se zbližala, sem rekla, gled, lačen ne boš, ampak če boš pa zmučkan hodil okoli, zato pa jaz te odgovarjam. Ne, nismo vsi za vse in jaz sem taki trenirka, lifestyle človek in koliko imamo tole, sem hvaležna, da obstaja obleke, ki jih ni treba lika. In trenutno je bila tata, ki je bila najbliža, da bom skozi nekaj istega. Drugače bi imela pa skozi isto trenirko. No, glavno, tu imamo eno srednje veliko čebulo. Toliko stražim, da jaz... Ej, ta video, jaz bi morala malo više dati, ki mi odreže glavo, ne? Na Facebooku. To pa je, ko si takič v neki drugi kuhinji. Takole? Ne vem. Taki filmski kat je bil. Ok, to vse vidite. Imamo eno srednje veliko čebulo, toliko da postekleni. Potem imam korenček, nisem se preveč trudila, takole na ene srednje velike kose sem ga narezala. To sicer ne gre v paprikaš. Mi smo ga ponavadi piščančega, mama delala sam, mislim, da se sam čebula spraži. Velik čebule, pa pol tisti piščanec. Morajo biti taki bolj z kostjo, ko si to vem. In tisto kao da okus. In potem se tisto začini z kislo smetano pa z rdečo papriko. No, jaz bom to malo drugače naredila, pa okus bomo dosegli z zelenjavo. Se pravi čebula, korenče. Tukaj imam eno tako malo večjo koničasto papriko. Lahko date tudi dve manjši. Jaz bom dala kar svežo. Nisem uporabila, nisem izdelo potrebno, da bi dala še tisto mleto papriko v prahu, sladko, sladka se ponavadi pri nas uporablja, ne. Se pravi, v mačarski kuhinji imajo tudi da radi to čipiš tekočo. Tekočo. Pri nas nismo toliko, pri nas smo glavnem sladko papriko uporabljali. Pa potem dedek, ko se mu je zahotelo, to je na vrat pikantno, je kakšen piperon še dodal, kakšen jedi. Se pravi, to papriko bom tudi... Tule, zdaj malo sem že zmanjšala ogen, da se mi kaj ne skuri gor. Ne, moja mama v bistvu zdaj tudi več ne kuha čist tak tradicionalno. Tudi, ko delate klasične jedi, daje ful zelenjaveno. In Mitja tudi, ko je še jedel pri nas, kakšen golaž, bograč, ne vem, kaj še bo tako, ta bolognese omaka, moja mama ful zelenjave da not. In to naredi ful okusno. Načeloma v nekatere teh jedi ne gre toliko zelenjave. Mi bomo pa pač zdaj, nimamo piščanca, bomo zelenjavo dosegli to, da bo to polno okusa. No, tukaj pa vidite en kost nečesa rumenega, to je buča. Zdaj vem, da je že malo konec, proti koncu gremo sezono buče, ampak to je toliko dobro, no, krika paprika ima malo tisto pikantno, ta buča pa naredi malo tako je sladkarsko, jaz imam še tole masnen, ko sem en tak kost, da recimo je 150 gramski kost, da če imate kokaido bučo, manjšo kokaido bučo, ko sem delala s kokaido bučo, sem uporabila četrtinko. Vem pa, da je zdaj že malo bolj proti koncu. Lahko pa uporabite tudi kakšen sladki krompir. Ta je bolj velik, jaz bi mogoče polovičko dala sladkega krompirja. Sladki krompir je tak najboljši nadomestek za bučo. In to bo tak sladkasto naredilo vse skupaj.
Tak, kar na večji kosi. Jaz sem jo olupila že prej, da se ne mučim tu pred vami. V redu je vse še, ne? Da ne izkos nekaj, nekaj glinta, da je nekaj, se nekaj dogaja. Vidite. No, to gre vse v lonec. To je res tak simpel recept. Res kulen ostalo. Pa pa zalijemo z eno pa pol skodelice. Jaz sem v bistvu take merilne skodelice, to mi je ful fajn za meri. Drugače pa skodelica. Skodelica je taka velikosti, 2,5 dl, ne? Ampak to je nekje toliko, da je prekrito. Se pravi. Ja, bom dala še, mislim, da je skodelica... Skodelica je pri meni malo premalo, skodelica pa pol. Zdaj pa lahko malo pojačamo. Pustimo, da se kuha. Pa še ena stvar, kista smetana, ne? Tako bomo naredili kisto smetano. Jaz v bistvu v različnih receptih različne stvari, različne sestavine uporabljam za to, da dosežem ta okus po kisti smetani. Tukaj sem pa zdaj dodala tak za eno pest indijskih oreščkov. Zdaj, v prejšnjem receptu smo, jaz jih kar kuham zraven, kar v lonec grejo, da se zmehčajo. In to bomo zdaj kuhali na 15 minut, toliko, da se zmehča vse skupaj. Na koncu bom solila, če ne bom pozabila. Se pravi, v različnih receptih različne živila uporabljam za to, da nadomeščam kislo smetano. Tukaj, da ta recept, da takšne omake, ker nekateri ne jeste indijskih oreščkov, ne, pri prejšnjem, pri musaki smo tudi imeli indijske oreščke, pa tam sem vam povedala, da so neke stvari tudi v knjižici, brezgrešne jedi, pri pitah najdete, ne, grška pita z sirčkom oziroma z skuto, tam imate eno idejo, ki ne vsebuje oreščkov. Pri teh omakcah pa včasih jaz uporabim, lahko so to zdaj v tem primeru najbolj paščejo indijski oreščki ali pa kakšno kokosovo mleko iz pločevinke, kakšne dve žlici lahko date zraven. Sončnična semena pri musaki so mogoče še ok, ker se nekak, ker je taka trda zadeva, ampak sončnična semena ne moreš zmiksati v tako kremasto gladko zmes, ne? Pa pri musaki to še mogoče nekak deluje tukaj, pa mogoče jaz ne bi kuhala semen notri, ampak bi jih posebej izmiksala v čim bolj neko homogeno zmes, ne, ampak po mojem semeni ni čist isto. V tem primeru mogoče najboljše kokosovo mleko iz pločevinke ali indijski oreščki. Včasih, v nekaterih primerih pa uporabljam tudi mešanico, tak nek podmet naredim z sojno mleko, pa ovsena moka, oves, oves tudi naredi tak, vse so tudi te smetance, ki jih lahko kupite, so nekatere ovsene, ne? In v nekaterih primerih je tudi tisto ful fajn na domestek za kislo smetano. No, tukaj je meni najbolj všeč tole z indijskimi oreščki. Veliko krat sem uporabljala tudi to, koliko sem vam lepo iz pločevinke, sem tist mi je tak, da ponavadi na receptor uporabim žlico ali dve, ne? In pol mi tista cela pločevinka odprem, porabim dve žlici, pa mi pa ostane. Pa bomo nagledati, da nekako to porabim in velikrat se mi zgodi, da pozabim. In pa mi je škoda pač čisto odpirati za eno jed. Indijski oreščki so pa tak. Najbolj priročni, sem pač daš not tisto eno pest. To bomo zdaj malo pokupali, zdaj spidem pogledati. Naredili bomo zraven še eno stvar, vam bom pokazala. Ni še konec recepta, še nekaj bomo dodali. Jana pravi, pridi na srednji štretir, ki je čisto ok. Ja, zdaj, v korona času je postalo ok, id kamorkoli v trenirki, ker jaz sem včasih še, ko sem bila v Ljubljani, sem psa še v pižami sem šla ven z njim na sprehod. To je tako. Vsi te gledamo po domače. Ja, ampak se mi zdi tako, da če se preoblečem, da malo bolj civilizirano se počutim. Tako ono, civilizacija. In drugače sem jaz tako, živim pod kamnom.
Hvala, Nataša. Ja, ok. Jaz sem bila v začetku še v kolesarskih načah, to se zna zgodi. Mogoče bom kdaj v trenirki. Ali pa v pižam. Ja, nekaj bomo še dodali, ni to vse. Skuhala bom pa zraven tradicionalno, se zraven, ker paprika še skuha. Jaz na kaj vi skuhate? Ribano kašo, tu imam jaz svojo. Naredila sem tale je iz kamuta. Takšna. V bistvu jo pač naredim testo, naribam, posušim v pečici. Tale mi je fajn iz, mislim, da je iz kamuta, nisem nič napisala, mislim, da izgleda mi kamutova, s kamutom mi je kurpaj. Tisti, ki pa ne jeste glutena, pa je v knjižici, brezgrešne jedi, ne vem, če ste vsi, ki imate knjižico, ta recept že preizkusili, je pa tudi čičerikina ribana kaša, recept za brezglutensko. Ta je tudi ful fajn in meni se zdi ta čičerikina toliko okusna, da v bistvu na tej fotki ni nič kaj dost gori, razen ena tahini, mislim, da sem tahini polivko dala gor ali pa soj in jogurt. Zato, ker je ta kaša že sama po sebi toliko okusna, da enostavno pač ne rabiš nobene omake zraven. No? Če boste pa delali, pa pa lahko tudi naredite čičerikino ribano kašo pa tale paprikaš. Jaz sem zdaj kamutovo uporabila, vam bom pa pokazala, kako skuham, ker tele domače, ne, dosti krat mislim, da ljudje naredijo to nekak napakico, da ne posušijo. Ne. Če ti sveže to skuhaš, je bolj tak pocasto. Ne. Fajn je to v pečici posušiti. Jaz dam na 100, 150 stopinj pečico, pa potem tak počasi posušim pa razdrobim. Ne. To je po mojem tak ključno, da se malo posuši. In pa potem, ko se kuha, se ne sme, jo lahko bi priklopila vodo. Ne. Ja, tistega sem prej čistila, zdaj pa ne bo gorel. Ne. Ona mi preveč gre, še en pokrov bi morala poiskati. Evo. Sem že posolila vodo. Za, ja, pravi Jasna, da ona, a vi jeste polento ali pire krompir zraven? Zanimivo. Ja, pire krompir, res, to je res. Pire krompir smo tudi mi jedli. Polento, na slikici sem, na fotografiji, ki sem jo poslala oziroma objavila, je bila polenta zraven, ki mi je tak nekak pasala zraven polenta takrat, kasneje pa več nisem fotkala. Ampak nekak tradicionalno se mi zdi, ja, ta pire krompir, ampak ja, ribana kaša, torkonjo, ne, po mađarsko. To je ono, to res paše zraven paprikašu. Testenine. Dina pravi tudi, ja, testenine, ne, tudi oni, te krpice ali pa rezanci, nekaj takega. To so že neke moderne varijante. Tisto, kar je pavški, ja, ja, ja. Kar je moja babica delala, jaz se spomnim, ona je vedno to, ko je kuhala paprikaš, to je vedno, imeli smo tako kaminsko peč, so imeli in potem je ona naribala to kašo. To je vse uspela nekaj pred kosilom narediti, ne vem, kak je ratalo. Jaz naredim tako na zalogo, ampak ona je pa včasih to res naribala in potem tam zraven peči tole posušila in to je bilo res tako dobro. Te domače, te stenine so res ful fajn, splača se potruditi. Pa jaz si vzamem kar čas, tak, ne vem, v nedeljo, ali pa kak popoldan, to sam zamesiš testo, naribaš. To je res najhitrejši način narediti domače testenine. Riba na kaša. Niš ni treba valjati, samo na ribežu se nariba. Lučka, odkot ste pa vi? Pri nas vedno pire ali polento. Za kašo prvič slišim, bom probala. Vidiš, mogoče je pa to spet ta vpliv mađarske kuhinje, ne? Da mi smo vedno torkonjo jedli zraven, to ribano kašo. Očitno druge jejo tudi to, pire ali pa polento.
Ne, to je v bistvu neka ni čist golaž varianta. Ne, ne vem, jasna, vi delate tole tudi za kislo smetano. Kako drugi je delate v drugih koncih? V drugih koncih Prekmurja. Čakaj, nekdo je še tukaj. Ok. Jasna, ne mara pisati. Moramo najti. A vi tudi delate, jasna, z... Ja, nekoč sem to delala tradicionalno prekmursko, kot si rekla, čebula, piščanec, pol pa kisla smetana z malo moke, rdeče paprike, kot podmet, ja, pa not. Hčerka pa tudi dela to varianto, ampak ne dela nič s kislo smetano, ampak da noter, se mi zdi, kada kosmiče ali neko tako alternativo da noter, ja. Tako da je zdaj prav vesela, ko oni pa obožujejo tale paprikaš, in mi je napisala, mami, a že gledaš Sonjo? Tako da bo prišla prihodnji teden obvezno na menijo, tako moram sprobati, predno pridejo. Ja. Hvala ti. Ja. Ja, vidim, da dost podobno. Ja, to sem pozabila, sem ja že malo, kako se naredi. Ta podmet se naredi tudi, pa kisla smetana, ja. Drugače, bo kakšne zelenjavne paprikaše, gobov, ne, tisti je bil brez, gobovega smo delali poleti v tečaju, tisti je bil brez smetance. Tole še ne bre. Ja, potem bomo pa, jaz mislim, da tole že lahko zmiksam, ne. Ja, jaz bom tole že, oziroma, ja, lažje mi bo, kam naj dam, da si pa tam elektrike nisem napeljala. Močem si deske skuriti. Tole. Tole se je zdaj že malo zmehčalo, pa da vam ne bom hrta kazala, bom si probala jaz tole napeljati. Bom zmiksala z mikserjem. A bo tako dal kabel, bo. Tam imam tudi eno vtičnico. Potem to zmiksala. Gledali sem miksanje, pa povem, malo traja, ker je kar precej tega. Zmiksam v glavnem to do gladkega, taka gosta zmes mora biti. Zdaj vodo boste lahko dodali, če se vam bo zdelo pregosto, dodate še malo vode, zdaj vam spet malo miksala. Lahko bi se še malo bolj potrudila, ampak da se ne boste začeli dolgočasiti tu. Pa vam pokažem, kakšno je to. Zdaj bomo še pa dodali piščanca. Takšna gosta, ne vem, če se vidi, gosta zmesje. Ne? V bistvu smo se...
Dobre, manjka sol. Malo solimo. In pa piščanec. Kaj bom dala na mesto piščanca? Jaz bi načeloma dala kakšen pižal, ampak zdaj, ko kuham za Mitjo, vem, da ima rad. Pač, meni je okej tudi sam juhe jesti, pa solate, pa pižal, pa tak te čiste sestavine, ne? Ampak časih ima človek tako malo željo, da bi še kaj drugega zagrizel. In sem probala, če mu bodo všeč tile sojni kosmiči. Sojni. A se jim reče sojni kosmiči? Sojno meso. Ja, eni pravijo sojno meso, sojni kosmiči, ne vem. Soja v koščki. Pač to so pač ti sojne beljakovine so to v glavnem, ne. Jaz kupim take malo večje, da je malo bolj tak zabavno. Zase bi verjetno naredila za pižolom, za njega pa skuham tole no. Nič ne namakam, zato je pač fajn, da je to mogoče, pikico mogoče malo bolj tekoče, ker tole bom zdaj dala kar sem not. In se bo to napilo malo te omake, malo bo navzelo se teh okusov. Dam pa, kot sem rekla, 50 gramov. 50 gramov, mislim, da moram, sem si malo napisati, kaj imam velik sestavin. Ja, 50 gramov teh sojnih koščkov dam not. Malo še pokuham, potem pa pustim, da se to napije. Tukaj mi že pa voda vre. Bom skuhala tole ribano kašo. V vrelo vodo jo vrtam in potem res kakšno minutko, dve, ta domača, ki je brez jajc, ne, se ful hitro skuha, res hitro. Tudi čičerikina se hitro skuha. Jaz kakšno tako, to sem iskala, evo. To sem iskala. Zdaj bom pa vzela en krožnik, rabim. Enega takega, iz katerega boste lahko videli. Tole, tale paprika, štole se mora še nekaj časa namakati. Evo, tole riba nakašamo tudi še malo pustila. Sem pa skuhala prej že enega, da vam lahko pokažem. Evo, ta je pa že tudi zelo gost, moram ga malo premešati. No, tule bi lahko podala zraven še malo vode. Tega sem pa prej skuhala. Ta je pa takšen. Včasih malo paše takaj drugačnega na mesto fižola. Zdaj pa tale kaša. Abo. Odlijem vodo. Probam, če se je že zmehčalo. Še rabi. Še rabi. To je tako malo triki pri tej ribani kaši, ker pri domači, brez jaj. Malo moraš zadeti, da ni tisto razkuhano. Ker malo je tudi odvisno tega, kako zelo smo jo posušili, ne. Tole, malo vas pogledam. Vam je všeč tole? Aha, Helena pravi, pri nas smo jedli s polento in brez kisle smetane. To je neka golaž varianta potem. Piščanči paprikaš, to, kar smo zdaj delali, oziroma pač brez piščanca je pač prekmorska jed, to je pa moja poveganjena različica. Andrejka pravi, mi vedno polento. Ja, golažu se je brez... A vi v Ljubljani tudi poveste paprikaš. Ali rečete golaž? Sprašuj, Ksenija, kaj lahko na mesto soje? Fižol, kakšen fižol. Ali pa Jana je imela, naša Jana iz tečaja je imela en recept, je zadnjič delila nekaj z nami. Nisem še probala tistega piščanca narediti. Bomo probali sam tisto, tisto je za tiste res... entuzijastične kuharice, da si naredijo same svojega piščanca. To je ona hitra varianta. Zdaj pa bože, tole ful vre.
Če bom jaz lahko kaj zdaj polovila, bo. Ja, bolj malo sem si skupala tega. Ej, kaj pa če bi, mislim, da ne boste videli iz tega. Bom raje dala na ta krožnik plitki, da boste lažje videli. Evo. Ja, v Ljubljani oziroma drugje so verjetno neki bolaži. Jaz ne vem, ali rečete tudi paprikaš, pač pa prekmorski paprikaš je takšen. Evo, tole. Se porabim še eno zajemalko. Ja, to sem vam hotla še reči, da to lahko naredite zdaj kakorkoli gosto želite, ne, tak tega naj meni pol gosto ratal. Lahko bi dala še malo več vode. Jaz v bistvu, ko delam tale paprikaš, ne, se ste videli, da ni velik dela s tem. Ni velik dela s tem, ampak jaz vseeno naredim, ker tole, a ja, ne vidite, takole. Mi to tudi skoraj tedensko jemo in jaz potem, ko delam to, naredim enkrat več, malo več in potem, kar ostane, zamrznem in drug teden vzamem ven in potem en dan ne kuham. Tako sem si poenostavila. Imam ono pol pete, da delam naprej, pa jih zamrznem, tudi tole zamrznem, mislim, čisto ok je. Ne, to je tudi taka ful dobra jed za vse tiste, ki mogoče ne marajo zelenjave ali pa ne marajo videti zelenjave. In ni dobro, da vejo, da je kaj vse od zelenjave so pojedli, ne. Tako lahko pač kakšne otroke ali pa možeka nahranite za veliko zelenjave. Pač ljudi ki ne marajo preveč zelenjave. To je ful dobro. Ful dobro. Ja, golaž je golaž, paprikaš pa paprikaš. Ja, paprikaš je nekaj drugega. Ampak ne vem, če v Ljubljani delate tudi neke vrste paprikaš. Dobro, to je bilo to. Boste pripravljali tole? Kdo bo kaj povedal? Aha, Helena pravi, mislim, da je razlika v začimbah. Golaž zalivamo z malo vina, obvezno kumino, lovor, veliko čebule, seveda z mesom, piščančje paprikaš, pride paprika, obvezno majaron. Aha, ta obvezno majaron, to ni bilo pri moji babici. Ja, moja babica ni uporabljala majarona. Pri nas je bila samo, jaz se spomnim, samo enormne količine kiste smetane in rdeče paprike. Jasna, vi ste nekaj želeli povedati? Ja, mogoče sem samo tako roko zdignila. V poduk paprikaš je z piščančjim mesom, golaš je pa z govejim mesom. V tem je razlika, ko sprašujejo. Ja, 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 ja. Tako. Če ni to eno in isto, je Jana spraševala. Ni eno in isto. Ja, ja, seveda, seveda, seveda. Jaz teh razlik več niti. Mislim, vem, kako jed izgleda, ampak se ne spomnim. S kjerim mesom je kaj, ja. Sicer... Naša babica, oni so tudi z zajcem delali, zajči paprikaš isto kot z piščancem, ne. Pri vas tudi. Govorite skos, pa ste mjutani. Ja. Paprikaš je z lahkim mesom, ja. Ja, golaš je pa z bolj močnejšim, ne, govejim, svinskim. Ok. Pa še kakša divjačina mogoče noti. Ja, ne. A ne, a mož pravi, da ne. Tisto je pa teže bog rač. Tisto je pa teže bog rač, ja. Ampak tvoj je boljši. Ja, moj je pa z tremi vrstami stročnic na mesto. Tako, tako. In še potem, če si misliš, še marsikaj zraven, še pa trikrat bolj. Hvala, Jasna.
bi še kdo kaj delil z nami? Ne vidim vas, kdo malo dvignite roko. Ljuba nas tukaj gleda. Ne vem, boste kaj povedali? Kako se vam je zdelo? Jana je tukaj. Ej, Henrik! Zdravo! Rečikej, reči zdravo, Sonja. On je zdravo. Zdravo. Ker imam bomo tam na telefonu. Ja, pa vpraši, če je dobila rizbico. Sedi. Poglej, kaj so. Hvala. Lepa. Polina, kata. Cool. Hvala mamici, da je poslala. Malenkost. Si že pojedel večerjo? Ne bo govoril. Preveč gledalcev ima. To je bilo to. Okay. Ne vem, ne slišimo te. Dobro. Nekaj te ne slišimo, ne vem. Nekaj ne slišim. Bomo zdaj... Joj, kak se mi nekaj suzi, ja sem si jaz čebulo dala v oči. Koga imamo še tu? Kdo bi še rad kaj ima vas? Malo si vas ogledam, danes vas ni tok z videom. Danes vas ni tok z videom. Se pravi, boste sprobali še to, boste poslali kakšno fotko, to še velja, ne? Vem, da vas velik vas že ima knjižico, ker smo jo že skoraj razprodali. Ampak kakšnih 50, zdaj verjetno že manj, kakšnih 50 kosov, mogoče zdaj za 40-30 kosov te knjižice. Ampak jaz sem prihranila, ne glede na to, koliko jih je še na voljo, jaz jih imam še 3 izvode, sem prihranila. In tisti, ki boste preizkušali recepte, poslali kakšno fotko, objavili na Facebooku v skupini, na Instagramu, me tagali. Če boste preizkusili ali iz knjižice, ali iz tega brezgrešnega kosilca izmed vas, bom izbrala 3 taka, ki boste prejeli tole knjižico. Potem bo pa na vrsti nekaj novega. Ti recepti so mi pa še vedno fajn. Ne, tiste, ki ste bile na tem tečaju, ko smo delali tole, tele jedi, pravite tudi ne. Tabita je danes objavila ravno musako, je dobila, v bistvu smo v tečajih, jaz sem tak sem srečna, ko vidim, da vi tudi si pač neke svoje stvari izmislite. Ne? Jaz v bistvu, ko sem učila tudi, včasih sem učila risanje in slikanje v slikarske šole in potem mi je bilo tako fajn, ko daš ljudem, pač tečajnikom neke informacije, nekaj jim daš in potem oni to vzamejo in zatem svojim znanjem ali pa nekaj, kar si jim prej povedal, naredijo nekaj svojega. Ne? In ta Vita je danes naredila en tak miks in prav vid se, da je bila pol leta z nami v tečaju in da je nekako vkorporirala to. Mislim, ja se nisem spomnila vsega tega, mislim, tega, kako je ona naredila to musako. Ona je naredila s porom, špinačo, pa malo mete je dala zraven. Po mojem mora biti božansko. Tu imamo eno tako pito, ki je malo na to varianto, ampak ona je to tako znala fajn vkorporirati. Tako da ja, pol sem vesela tudi, ko kaj vi tako malo spremenite, no. Pa ko imate svoje ideje, tako da ni se treba, mogoče prvič, pa če se seznanjate zdaj šele s tem, je fajn, da se držite recepta, ne, ker to je preizkušeno. Nam je bilo všeč, vidim, da je vam tudi večinoma všeč, ampak pa, ko ima človek malo več znanja, pa eni na Jana tudi skozi nekaj kuha, ona tudi mažem veliko znanja, pa veliko vas je takih tukaj, ko že sami nekaj tudi ustvarjate oziroma veliko že sami veste. Nič ni narobe, če kaj tudi spremenite, pa objavite potem to, kako ste kaj naredili po svoje. Ne? Tudi to bo veljalo za ta challenge.
Zdenka bo to imela jutri za kosilo, ne? Bo pa s fižolom in polento, ker riba nekaj še izmanjkalo, ja. Bo dobro tudi s fižolom. Dobro. To je bilo to za danes. Jaz upam, da vam je bilo všeč, da boste preizkusili, pa se vidimo drug teden. Tudi drug teden so prazniki, ste me spraševali, kdaj se bomo videli, ker nekateri greste na oddih, na poslovni oddih, ne vem. A ja, ne, odprte bodo že nastanitve drug teden, ne da, ne. Bomo tako, jaz sem razmišljala o kakšni sredi. Bom vam sporočila, tako da, če se niste na mailing listi, na Facebooku, če kdo gleda, je povezava nekje v skupini, kjer se prijavite, pa vam pošljem povezave, oziroma posnetke, povezave, recepte in pa tudi, kdaj se vidimo naslednjič. Dobro. No, lepo vas je bilo videti, slišati, pa se vidimo. Pri vas, Jana, pri nas ni praznikov. Ja. Dobro, v vsakem primeru se vidimo. Bo pa nekaj, ja, tu že nekdo komentira, Mojca je nekaj že komentirala, kaj bo, da vam malo namignem, kaj bo drug te. Nekaj tak primernega za prvomajske. Dobro, ker so tak pikniki, pa to je aktualno med prvomajskimi prazniki, tak da bo drug teden nekaj na to temo. Dobro. Bomo videli, Jana. Že ugibajo. Vas bom še malo pustila ugibati. No, lepo se mejte, se vidimo drug teden. Hvala, ker ste bili z mano. Čau, čau.